Drugi, tam. Oh, Madonna. Kaj zdaj? Ne moreš brez para. Ne morem zarijeti, ne morem brez vas. Brez mene? A veste, te je bil najlepši, najbolj face stroke od vseh, kar jih je tu na Poljsku, ki mi zdi. Katerega je bilo? 96. Da. 97. Kdaj je bilo? Zgier, Lord. Ampak veste, da je bil najbolj face stroke od vseh. Tale se ni z mano razjezil. Take bedarije sem delal, da se človek ne more vrjeti, ampak ta stric se ni z mano hotel razljubiti. Ne? Ne. Ma vedeš, pohvale, lepo. Ne, jaz sem vas spoznal, samo jaz sem hotel čist cel filmček zavrteti, zisto. Jaz ne reagiram kot tako, jaz hočem vse videti, kaj je bilo. Ni bilo vredno. Ne, jaz sem pravil, da je bilo skor objel. Ne bomo te objel, mala pa lopiš, ne veš, je vroče. Moškim pa se sploh ne objel. Hrbtenica je, koga je? Ključki. Je v redu. Dobre. Se si jo pomogl. In tu me najbolj boli, ker fanti ste na jeba, nekateri. Nekateri so tako na jeba, kot Kristus. Tole fanti tam nekje v Evrošpinu, recimo. On je dobil posel, takrat, ko se je vrnil nazaj v Krki. In je zjebano hrpenico mor. In je neki, prav tam pri Krki, ki je delal kot varnostnik, je gledal, da se je vzdigval gor pa dol, da se je zrelaksoval hrpenico, veste. Jaz nisem na ta način. Niste na ta način? Ne. Meni se je Oren znišil. Neki vibrator je različen, na tarsko. Kako? Različen vibrator je. Ampak na operacijo misliš, kaj je tarsko? Ne, pa se je zrihtelo. Mislim, malo se mi. Vidki bolje. No, to je še. Ne, to je. Mrgede. Ne, prosim, je. Nije.